Živjo in dobrodošli v prvi epizodi podcasta Brez filtra. Jaz sem Ajda. In jaz sem Taši. Danes se pogovarjamo o temi, ki zadeva prav vsakega izmed nas. In sicer o duševnem zdravju. Ampak ne samo na splošno. Zanima nas, kako se o tem pogovarjamo kot družba, kot šola, kot Evropa. Po raziskavah Evropske unije kar več kot polovica mladih pravi, da se je njihovo duševno zdravje v zadnjih letih poslabšalo. Zato mislimo, da je čas, da o tem govorimo. Iskreno, brez filtra. Z nami sta danes dve izjemni osebi. Prvi je Matic Novak, zdravstveni delavec in močan glas ADHD skupnosti. In pa gospa Joveva, evropska poslanka, ki že dolgo opozarja na pomen duševnega zdravja mladih. Matic, če bi moral ADHD opisati z enim mimom, kjer bi to bil? Z mimom? Mislim, da bi ga opisal z enim, ki sem ga poslal enim svojim prijatelju, ki je bil v bistvu tako je slika in na njej je en tip, ki kaže na tablo in na tabli piše tako, kako dobra ideja, potem je pa druga slika, je pa prazna tabla. V bistvu, ki nekako nakazuje tako tisti moment, kako ta ideja lahko v istem trenutku, če jo nekam ne zapišeš, izgine. Tako da mogoče tako v tem momentu, v tem feelingu. In kaj ti je kot mladem tako najbolj pomagalo, tako se to ljudje okoli tebe, kakšna rutina šola ali tako čisto nekaj drugega? Ja, mislim, živeti z ADHD-jem oziroma razumeti to in sploh sprejeti je kar en tak proces, ki se začne odvijati že bistveno prej, preden ti to diagnozo sploh postavijo. Predtem se odvija na tak način, da ti govorijo večkrat, da si mogoče preveč živahen, preveč nemiren, preveč čustven ali pa premalo sposoben, premalo skoncentriran in ne vem kaj še vse. In te zadeve v bistvu pripeljejo počasi do tega, da se začnejo pogovarjati, da pa mogoče je neka težava, ki bi se jo dala lahko opredeliti in potem dobiš ADHD. In seveda po pregledih in vsem. Potem se pa začne taka pot spoznavanja samega sebe. In kar je meni najbolj pomagalo, zelo odvisno v katerem obdobju. Ko sem bil v osnovnošolskem obdobju, so bili seveda to starši. Zelo so mi pomagali tudi prijatelji v šoli, tisti, ki so me sprejeli takšnega, kot sem, ki so me skušali razumeti, in pa seveda tudi učitelji takšni. Potem s časom odraščanja sem si pa izbiral tudi svoje, in sicer psička mi je ogromno pomagala, in sicer kot neka tiha sogovornica, če ima to smisel, v bistvu je bila bolj kot slušateljica in je reagirala na moje čustvene pripovedi. Potem pa ogromno mi je pomagal tudi šport, se pravi neka aktivnost, ki sem jo moral imeti zaradi ekstra zaloge energije. In pa mogoče kasneje, ko sem pa odraščal, ko sem postajal mladostnik, pa ena močna baza in to je bila družina. Ker sem bil malo bolj lump, iskal meje pri vsem, kar se je dalo tudi v tistih stvareh, ki niso najbolj zaželene, in rabiš neko varno celico, da se k njej lahko vedno vračaš, ki ti drži oporo pa kaže pravo pot. Kak šport ti je pa najbolj pomagal, da si se pomiril ali pa? Ja, zdaj, na nek način sem bil primoran trenirati tek na smučeh. Ta šport mi ni najbolj pomagal pri umirjanju, ker me bolj kot ne frustriral, ker sem mogel samo laufati in ni bilo nič zanimivega. Potem, kar mi pa zelo pomagalo pri športu, so bili pa bolj adrenalinski športi. To so bili razne, s kolesom recimo downhill vožnje, plezanje, bordanje, skakanje z bordom. V bistvu vsi neki taki športi, ki te pahnejo noter v to flow stanje, ki v bistvu ne razmišljaš, ampak si samo v trenutku. In to pa še danes zelo obožujem in se tudi s tem neprestano vračam. Če bi lahko enemu tako srednješolcu podaril mental health survival kit, kaj vse bi dal noter? Ja. Dal bi noter en malih zvezčič, zvezek, ki bi deloval lahko kot dnevnik, kot lahko beležka za zapiske raznih idej, kot za izlivanje čustev. Dal bi mu noter tudi nekaj bonov za razne razburljive dogodivščine, za odkrivanje kakšnih
lastnih meja, mogoče kakšen skok s padalom, raziskovanje jam, kaj takega, se pravi, da se malo lahko popestri kakšne dogodke. Dal bi mu eno napravico, ki sem zdaj videl, da se dosti oglašuje, ki se imenuje Brick. To je ena stvar, ki telefon daš na njo in ti v bistvu zaklene vse aplikacije, dokler ga ponovno ne odkleneš. Se pravi, kot neko možnost, da ti omeji distrakcije, zato da si lahko bolj produktiven, da se lahko bolj učiš. In pa dal bi mu še neko skupnost, neko aktivnost bi mu poiskal, kjer bi bil pa z ljudmi, ki bi imel neko zdravo skupino. To zdaj mi z glave pade. Verjetno bi še kaj drugega noter šlo, no. Mogoče bi dal še to žogco not. Kaj pa te pomeni biti tako nek promotor, a ne? Zakaj si ti to tako pomemben zdaj? Kot promotor, ja, mislim, moja trenutna izobrazba je magister promocije zdravja. Zdaj, kaj meni biti promotor zdravja, je, če bi ga opisal to osebo, je nekdo, ki je v koraku s časom in črpa ideje iz mogoče napak iz preteklosti in skuša te preprečiti v prihodnosti. Skratka, je zelo ena taka odgovorna vloga, ki v bistvu na nek način preprečuje poslabšanja bodisi zdravja in pa dobrega počutja. Skratka, nekdo, ki želi obdržati družbo na nekem zdravem nivoju in pa preprečuje, da bi ta šla v upad, da skrbi za rast, tako osebno kot družbeno. Tako da meni je to na nek način bilo ni mi bilo dano v zibelko, ampak se je na nek način samo v sebi razvilo, no, skozi vse te izkušnje, ki sem jih pridobival, bodisi z ADHD-jem in pa vsem, kar pride zraven v tem paketu in pa veliki potrebi po pomoči sočloveku. Tako da to za mene je ena taka zelo lepa karierna pot, ki je neprestano te sili v razvoj, neprestano te sili, da ne stagniraš, skozi nekaj nove, skozi iščeš neke nove ideje, nove rešitve in s tem delaš dobro. Pol je tukaj tudi neka dinamika zraven. Ogromno. Jaz imam zelo rad take dinamične aktivnosti, in sicer take, kjer, oziroma kako jaz delujem, je ponavadi se znajdem v nekem sistemu, v nekem programu, v neki skupini ljudi, jo opazujem in vidim, kje so recimo možnosti za izboljšavo, oziroma kje so kakšne stvari, ki jih recimo težijo, in potem kreiram neke ideje. Tako da je to zelo kreativen način dela. No. In obožujem to, da ni konstantno isto, da je ta dinamika konstantno prisotna. Tako da meni osebno zelo pisana koža. Ja. A si imel kdaj mogoče občutek, da zdravstvo tudi kljub najboljšim namenom včasih pozabi, da ima tudi glava v bistvu srce? Ja, ko sem delal v zdravstvu, sicer zdaj, če je to podcast brez filtra, Iskreno. Lahko iskreno povem, da ne samo, da sem imel občutek, tudi doživljal sem to, oziroma videl sem to. Videl sem predvsem na področju, katere tema se danes zelo dotika, in sicer, ko sem delal v psihiatrični bolnici, da ljudje, ki pa ne morem na splošno dati, ne, ampak je bilo pa kar velik delež ljudi, ki na nek način izgubijo ta stik s srcem pri delu, kar je pa za moje pojme zelo pomemben, da ga ohranjaš. Tukaj se nekako skrivajo za tem, da moraš biti empatičen, ne? Se pravi, da svoje čustveno stanje daš stran, ne? Ampak da kljub vsemu pa doživljaš. Ampak ne moreš nikoli čustev izklopiti. To ne gre, ne? Ker potem postaneš samo apatičen. In kar sem videl, je bilo ravno to, ne? Da v bistvu človeka potem tretirajo samo kot pacienta, ne pa kot človeka. In za moje pojme pri mentalnih obolenjih oziroma težavah na področju psihe rabiš ti najprej pristen odnos oziroma pristen človeški stik. Ne? Seveda z mejami, seveda z neko distanco, ampak ne moreš pa izključiti srca ob tem. In to me je toliko močno pestilo in zelo sem si želel to spremeniti, ampak žal sem imel takrat še malo premalo moči v smislu izobrazbe, ker v javnem sektorju gre seveda vse potem, ne, po nivojih. To
kaj je nivo, ki ga dosegaš, toliko imaš odprto pot. Ne. Tako da na račun tega sem pol se zadal na eno svojo pot in šel nabirati te stopničke, da posežem potem v sisteme, kjer vidim te težave. Sicer v psihiatriji tega nisem mogel narediti, ker je to bil zelo ukrjen in zelo rigiden sistem. Tako da sem nažalost to potem opustil. Je bila zelo dobra služba, ampak žal preveč rigidna. In s tem nisem mogel živeti. Najprej vidim sočloveka, potem vidim šele pacienta. No, in kako se ti zdi, da se je v zadnjih letih spremenil odnos družbe do diagnoz, kot je ADHD? Ja, opažam v bistvu tako, da se o teh stvareh ogromno govori. Zdaj, nekaj sem prispeval k tem tudi sam, oziroma skušam vedno več prispevati, da ozaveščam družbo o tem, predvsem posameznike, ki se srečujejo s tem, bodisi tako starše teh otrok, učitelje in pa vse ostale, ki srečujejo tako populacijo. In s tem se ogromno ve, že o tem. Se pravi, se pozna karakteristike take osebe, pozna se način delovanja take osebe, razmišljanja, čustvovanja in pa predvsem kakšne odnose formirajo te osebe lahko oziroma kako jih lahko rušijo. Tako da tukaj se mi zdi, da se zelo lepo gradi in lepo dela na tem področju o ozaveščanju. Kar opažam, je pa en trend, ki mi pa ni ravno najbolj všeč, in sicer dve stvari. Ena je ta, da je zelo popularna fraza postaja, da ima vsak malo ADHD-ja. Ni temu čisto tako, ne moreš ga imeti malo. Lahko imaš določene, kako naj rečem, težave v določenih trenutkih, ampak ne moreš ga pa imeti. Če ga imaš, če ga nimaš, ga nimaš. In za nas, ki imamo to, vse veš, ko ti nekdo to reče, sem tako, ti imaš zdaj to težavo, jaz jo imam skozi. In jaz te zadeve ne bi glih rad imel takrat, ko rabim na primer pozornost, takrat, ko moram biti produktiven, takrat, ko imam deadline, pa me čustva toliko preplavijo, da zablokiram in grem v neko paralizo. Tukaj, če bi to doživel, ne bi nikoli rekel, da imaš malo ADHD. Druga stvar je, ki jo opažam, ki mi je pa še malo bolj zaskrbljujoča, je pa ta, da se s tem, ko se toliko zavešča in ko je toliko informacij dostopnih, da nekateri radi posvajajo to diagnostiko oziroma to simptomatiko. Kar pomeni, da si želijo imeti ADHD. Zdaj, zaradi mogoče tega, da bi želeli nekam pripadati, mogoče zaradi tega, da bi nekaj izstopali, da bi bili malo drugačni. Ne vem, kakšni so vzvodi za to, ampak tukaj se mi zdi, da potem prihaja lahko celo do igre, do lažnih znakov oziroma celo do diagnostike. In če taka oseba dobi diagnozo, ki jo ne rabi, potem pa to sproži cel kup drugih težav. Še posebej, če gre to toliko daleč, da pride do terapije. Tukaj je pa potem zelo nevarno in pa rizično področje. Tako da, se mi zdi, da se ogromno o tem ve, ogromno se dela na ozaveščanju, ampak je treba biti pri tem previden in pa pameten. No, gospa Veva, je kakšen zakon ali pa projekt na ravni Evropske unije, ki vas je res navdušil tako na področju duševnega zdravja mladih? Najprej lep pozdrav vsem, jaz sem zelo vesela, da sem tukaj z vami in da smo lahko na ti, upam, pa brez filtra. Jaz bom tudi brez filtra, saj sem že tako, načeloma vedno. Kje naj začnem? Na začetku, a ne? Zdravstveno področje ni v tolikšni pristojnosti Evropske unije, kot bi si mogoče jaz želela, oziroma kot mislim, da bi bilo najboljše za vse nas, vas, kogarkoli. To je področje držav članic oziroma pristojnih ministrstev v tem primeru. In zaradi tega zakona nekega ali pa zakonodaje konkretne na področju, na evropski ravni ni. Še. Bom tako rekla, ker sem optimistka in upam, da enkrat pridemo tudi do tja, ampak ne obstaja. Zato me ne more navdušiti, ker pač ni. Je pa res, da je vedno bolj v ospredju
duševno zdravje, zdaj zato, če lahko rečem kriva, je pač epidemija, ker predtem je bilo zelo, zelo malo tega, oziroma sploh ni bilo tega zavedanja zares, niti se nismo o zdravju konkretno, se pravi javnem zdravju, kakršnem koli, ne duševnem, ne fizičnem, nima veze, se sploh nismo nikoli pogovarjali. In potem je prišla korona in vse, kar je prišlo zraven, in hkrati tudi zavedanje, koliko je to zares pomembno. Tako da smo začeli z določenimi konkretnejšimi programi, konkretnejšimi smernicami, priporočili, ampak več od tega zaenkrat še ni na naši ravni ali pa ravni Evropskega parlamenta, kar ne pomeni, da nič ne delamo glede tega, ampak delamo, kolikor lahko delamo. Tako da jaz si želim, da bom enkrat lahko rekla, da bo zakonodaja tudi na področju predvsem duševnega zdravja, ker me pa malo skrbi, da zdaj to zavedanje, ki smo ga imeli takoj po epidemiji ali pa tudi med epidemijo, malo se zgublja. Mi zelo hitro pozabljamo ljudje, tako se mi zdi, že nasplošno je to za vse stvari, sploh slabe stvari, kar je sicer dobro, ampak mogoče ni dobro z tega vidika, ker se da izkoristiti, če smo že imeli vse to, kar smo imeli, bi bilo dobro izkoristiti, recimo ravno za tako stvar. Tako da ni, ampak ene stvari smo pa premaknili. No, imamo prav in poseben odbor za javno zdravje, ki ga nekoč ni bilo sploh. In najprej je bil pododbor oziroma nek začasen odbor, zdaj je pa prav stalen odbor in je dejansko izključno za javno zdravje, kar je dobro, ker imamo potem tudi več manevra za delati vse to, kar lahko delamo. In če bi imeli kakšno tako super moč, da bi lahko uvedli eno stvar v vse evropske šole, ki je povezana z duševnim zdravjem, kaj bi to bilo? Kaj bi uvedli? Jaz nisem prepričana, a rabite bolj vi ozaveščanje in izobraževanje o tem, ali starši, pa bom rekla naši starši. Nisem ziher, kdo rabi bolj, ampak če smo že pri šolah, se mi zdi, da bi bilo najboljše imeti. Vsi govorimo, saj vedno te delavnice, saj vem, to je nek klišej, ampak meni se zdi, da bi bilo dobro, da bi imeli nekoga izven, se pravi, ne profesorja ali pa ne vem, nekoga, ki je zaposlen v šoli, ampak nekoga izven, da bi bil omogočen pogovor, da bi ga lahko imeli pač z njim. Ali pa kakšne anonimne stvari, ker pač duševno zdravje je še vedno, hočemo nočemo si priznati, še vedno zelo stigmatizirano, mogoče res ne toliko, kot je bilo, ampak še vedno preveč. Oziroma pač, ja, tudi če je čist malo, je preveč, če mene vprašate. In da bi se na anonimen način mogoče malo več lahko pogovarjali, kakorkoli se to sliši, mogoče malo skregano z logiko, ampak anonimno pogovarjali, no, ker se mi zdi, da je tudi vam vsem lažje pač na tak način včasih izraziti določene stvari. Zdaj, kako to speljati v praksi, pa ne vem, ampak najbrž bi se dal precej več narediti, kot je v tem trenutku, po mojem mnenju, narejen. Zdaj govorim na splošno, ne pravim, pač odvisno je seveda od šole do šole, države do države in tako naprej. Ampak če govorim na splošno za celo Evropo, se mi zdi, da bi bilo treba precej več na tem področju narediti, ker itak vse izvira na koncu dneva iz duševnega zdravja, če mene vprašate. Čisto vse. No, pa če gremo zdaj spet na ta tija, ne? A imaš tako občutek, da kot neka javna pač osebnost ne smeš imeti slabega dneva in da pač duševno zdravje postane nekaj, kar moraš skriti? Ja. Jaz ne smem jamrati. Jaz sem evropska poslanka. Mislim, jaz imam super plačo in ful dobro službo. Kdo sem jaz, da bom jamrala? Jaz sem se dala javnosti na pladenj. Zakaj bi jaz imela slab dan? Tako nekako včasih pride. Jaz sem človek, tako kot vi, zato me veseli, da smo na ti. Vi govorim zaradi tega, ker je veliko vas tle prisotnih, ampak kot si ti. In meni gre to na živce. Je pa res, da je zato kriv tudi odnos določenih politikov, ki mislijo, da so najpametnejši na svetu in najboljši na svetu. In pol nekako, kada niso ljudje, ampak neki super, ne vem kaj točno, super meni, ponavadi so to moški, ampak ni nujno, da so samo moški taki. Z vsem spoštovanjem, ne želim generalizirati, po mojih izkušnjah vsaj je tako. In meni gre to na živce. Pač mi politiki, ja, valjda imamo pozicijo, jaz imam pozicijo, s katero lahko naredim marsikaj mogoče več kot kdo drug, ampak to ne pomeni, da sem jaz več vredna.
od tebe, ali pa tebe, ali pa kogarkoli pač na tem svetu. Meni gre to ful na živce, ampak mislim, da je zaradi tega pol to nekakrat, ali pa to pokroviteljstvo, seveda, da pol kar nekako moraš biti kao popoln, ker si politik, čeprav ne vem, koliko jih je popolnih, že ljudi na splošno, politikov pa ne, še manj, ampak okej. V kontekstu dela govorim zdaj mogoče, da ne bo nesporazuma, ne v kontekstu človeka kot tazga. Tako da osebna zgodba moja, evo, 1-2 leti nazaj, sem bila na letališču, ne vem katerem, ker itak je, čez pol Evrope ponavadi moram iti, da pridem do, ne vem, Bruslja ali pa Strasbourga. Ne vem, tak dan je bil, čist neumen dan. Ena slaba novica, pa druga slaba novica, pa tretja. Pa avion je zamudil, pa morala sem ne vem kam, v Cirih namesto München. Zdaj malo sicer si izmišljujem, ker ne vem, če je bilo točno tako, ampak neki, skratka, nabirali se je tisti dan. Jaz nisem mogla več v enem trenutku in sem se sedla sredi letališča in začela jokati. Tako. 5-10 minut je to trajalo. Mene ni nihče vprašal nič. Na letališču. Nič. Jaz sem jokala. In pa sem se umirila, sem bila tako, ok, noben me ni vprašal, nič, ampak kaj bi jaz koga vprašala, če bi videla nekoga tam sredi letališča, recimo v tem primeru, da pač joka, da se je zlomil. Po moje ne, ker ne, smo vsi v nekem svojem svetu, sem se ful mudi in vsi gledamo samo nase. Ampak po tistem momentu, ko se mi je to zgodilo, nisem nikoli še nobenega na tak način videla, ampak če bi od takrat naprej koga videla, bi sigurno vprašala. In mislim, to duševno zdravje je to, mi se sploh ne zavedamo, jaz sem se pač takrat zlomila in zdaj bo mogoče kdo rekel, ti se ne smeš, ne sme imeti slabega dneva. Ja, imam jih, ampak to je dobro. Pa to ni zdaj, mislim, duševno zdravje, moramo se tudi zavedati, včasih pomaga, da se zjokaš. Meni je pomagalo, da sem se zjokala, pol je bilo vse v redu, pa nič tazga ni bilo tisti dan, nobena huda novica, ja, wow, ok, avion je zamujal. To pač tako je in ne bi smel biti problem govoriti o tem, da te včasih pač tudi neka taka stvar zlom, ker se stvari naberejo. Point je, da moramo prepoznati, ko pride to toliko daleč, da imaš res take težave duševne, pa dostikrat je samo zato, ker nimaš s kom se pogovoriti ali pa ne znaš dati ven, ali pa nočeš dati ven zaradi stigme, da pol pride do še večjih težav, ki pa rabijo potem tudi profesionalno pomoč. Tudi s tem ni nič narobe, tako kot z jokanjem ni nič narobe. Samo še vedno je ta stigma, ki mene toliko muč. Jaz sem tudi na psihoterapije hodila, ne zaradi zamude letala, ampak tako, pač v nekem obdobju svojega življenja. Pa kaj pol, če sem, ne? To je tako neka normalna stvar in duševno zdravje, mislim, ne samo, da ga ne opazimo, ampak ga tudi ne pazimo. To se mi zdi pač največji problem, po mojem mnenju. In ja, meni se je to zgodilo, ne sicer verjetno samo enkrat, ampak tisto je bilo tako res najbolj taka zgodba in jaz nimam težav je deliti in zdi se mi prav, da tudi mi kot javne osebnosti, politiki javne osebnosti, kakorkoli, te stvari delimo na tak način, zato ker tudi s tem, če bom pomagala enemu človeku, ne, da ne bom imel težav o tem spregovoriti, sem naredila več, kot marsikateri drug politik, ki je menda najpametnejši na svetu, tako bom rekla. Malo sem bila dolga zdaj, ampak sem hotela tako eno osebno zgodbo izpostaviti. Kaj pa narediš, kaj je res vsega preveč, kaj je tak dan, kaj je prepoln? Zjokam se, ne. Ponavadi jaz, mislim, brez filtra smo, ne, pa iskreni. Jaz nisem neka huda športnica. Tako pač je. Pa ne bom rekla, da sam zato, ker ni časa, ker bi lahko si najdu človek čas, če bi, se malo zorganiziral, ampak dejansko nisem neka. Ne. Mi pa ful pomaga, da grem sam na zrak, pa na sprehod, tako rada imam dolge sprehode. Čeprav zdaj moram vseeno imeti malo več športne kondicije, ker imam otroka, ki je star, zdaj bo 4 leta stara, tako da hočem, ne, pač malo več je te aktivnosti, tako da mi tudi to zelo pomaga, pa v bistvu predvsem ta odklop. Saj se ne moreš zares odklopiti, vsaj jaz svojo službo jemljem kot neko poslanstvo v kontekstu tega, da res ne moreš. Čist, ampak vsaj malo tako, mislim, svet nič ne bo narobe, če bom jaz za 1 uro sklopila telefon, ne, ali pa dala na letalski način, pa pač delala nekaj čist drugega. Take stvari mi nekako najbolj pomagajo. Kaj bi pa tako svetovala mladima, ko hočejo vplivati na neke spremembe, ampak sam ne vejo, kje začeti?
Ja, zdaj zelo težko je dati nek tak splošen nasvet, ker je zelo odvisno od človeka do človeka ali pa mladega do mladega, na kakšen način želijo, a res prav tako aktivno v smislu vstopa v politiko ali aktivno v smislu na splošno civilne družbe in to. Ampak jaz mislim, da je najbolj pomembno tle, da nisi tiho, ampak da si hkrati tudi uvidevan ali pa uvidevan do vseh, tudi do tistih, s katerimi se mogoče ne strinjaš, to znati povedati na pač nek normalen način, česar ne znajo vsi, nažalost, ampak biti radoveden, malo prek interneta zgooglamo danes lahko čisto vse, tako da ni noben problem, po mojem, tudi ugotoviti, kam bi se lahko nekdo vključil, ampak tako, ne sme te biti strah. In ker res nisem jaz, tako kot sem rekla že na začetku, zdaj se vračam, ampak nisem nič več vredna. Čisto vsak lahko in je prav, da sodeluje. Na kakršenkoli način že. Zdaj jaz nisem tle, ne promoviram v nekem smislu nekih strankarskih karkoli, ampak toliko, ko vsak lahko prispeva lahko in mislim, da je to tudi ključna stvar tega, da mogoče tudi gremo ven iz tega tega sebičnega življenja, no? Ker imaš vedno pol sam sebe v glavi, ampak v resnici je skupnost tista, ki jo moramo spremeniti, če želimo lepši svet, ki je v tem trenutku vse prej kot lep, splošno govorim. In je prav, da se pač vsak vpleta v te spremembe, kolikor se lahko, je pa odgovornost tudi na nas, ki smo za te spremembe nekako pač so krivi oziroma jih so oblikujemo, bom tako rekla, da pač pustimo vsem vam, da pridete zraven. Kar pomeni, da moramo biti uvidevni en do drugega in razumeti drug drugega. In se res da, no? Če pa se še malo samo promoviram, pa lahko mene kontaktirajo tisti, ki si želijo karkoli, pa bom pač pomagala po najboljših močeh. Ok, zdaj imamo zdaj še 2 zadnji vprašanji za naša gosta. In kaj bi povedala svojemu mlajšemu jazu, ki se je prvič v bistvu srečal z temi duševnimi stiskami pa problemi? Jaz bi rekla, da ni čisto nič narobe s tem. Če imaš kdaj slab dan ali pa malo bolj slab dan ali pa več slabih dni v kosu, da ni nič narobe s tem, da je prav, da daš ven v smislu na način, ki ti najbolj odgovarja. Zdaj, a je to pogovor s komarkoli, ne nujno starši, ne nujno z učitelji, s prijatelji, tudi s psičko, recimo, pač s komarkoli v tem smislu, če ti to pomaga, ali pa da greš ven športati, če ti to pomaga, ali pa da samo tako na glas govoriš, recimo v mojem primeru, če to pomaga. Skratka, da čist nič ni s tem narobe in da je absolutno prav, da se to pove in zame, se pravi za mlajšo mene in mogoče še za koga drugega, ki ima mogoče podobne težave. Skratka, da nisi nor, ne? To je ta stigma, ki je bila vedno. Zato sem rekla prej, da so mogoče starši tle še bolj ključni, ker se mi zdi, da je pri njih še vedno precej bolj prisoten ta sram v smislu. Ali pa, se bo, se bo, ja, tabu, ja. Se bo, vse v redu, zakaj jokaš, vse je okej. Moj ne more biti tak. Ja, tudi te stvari. Tako da to bi rekla, no, da ne povem na glas. Da se ne borim v tišini ali pa kdorkoli drug. To bi si rekla. In še, kaj je vaša osebna mantra za mirno glavo pa neko pogumno srce? Ne vem, če je to glih mantra za mirno glavo, ampak jaz, če gledam zdaj čist svojega stališča pa svoje pozicije, jaz vedno vsak dan znova, kar imam dan ali pa večkrat na dan, si mislim, kaj mi je tega treba. Mislim, okrog mene res. Tako da ne vem, če je to za mirno glavo, ampak za srce pa je moje. Tako. Mi je treba, zaradi tega, ker pogrešam normalne ljudi v politiki in pogrešam uvidevnost v politiki in pogrešam iskrenost in nepokroviteljstvo in pač človeka nasplošno. Normalnega človeka, ne vem, kako naj drugače to razložim. In nekoga, kar mu ni težko govoriti na glas tudi o, recimo, slabih dnevih ali pa tudi slabih stvarih, ampak na nek tak iskren, odprt način. Tako da jaz si to pa vsakič znova rečem, ok, šla si v to zato, ker nisi bila zadovoljna s tistimi, ki so tam že bili, ker če bi bila, ne bi šla. Logično. In to, vsakič, ko rečem, kaj mi je tega treba, pa vsakič, ko pomislim ali pa vidim tudi določene odzive,
vem, da je vredno. Sej ne spreminjam, ne morem spremeniti sveta, sej bi ga, če bi ga lahko, sej bi ga verjetno vsak od nas najlepši, če bi ga lahko, samo pač ne moremo, ampak vsaj tisti en delček, ki ga lahko, pa se pa osredotočam na to in spreminjam. Tako da to je nekako moja osebna mantra. Za mirno glavo pa greš malo na zrak, pa je pol vse lažje. Pa še ti, Matic, kaj bi povedal svojemu mlajšemu jazu, ki se je prvič začel s temi duševnimi stiskami srečevati? Ja, lih, čakal sem in zdaj padlo v eno razmišljanje, ker sem videl, da bo verjetno mene tudi to vprašanje doletel. Ja, moram reči, da sem imel na račun, rečemo temu ADHD-ja, kar pridruženih, kar precej težkih težav, tako da najprej si ne bi rekel nič, ampak če bi lahko šel nazaj, bi se najprej objel to. Vem, da bi prva stvar naredil. Druga stvar bi mu rekel, da zaupaj resnici, ki jo čutiš v sebi in nikoli ne kloni pred ljudmi, ne glede na to, kaj ti govorijo in da ohranjaš vero vase. Tretje, oziroma drugo, kar bi mu rekel, je pa povej prej, govori prej, ne čakaj in ne zapiraj se vase. Kajti to kuhanje, ki se je pri meni dogajalo, je bilo včasih že na meji s tem, ostanem tukaj in danes sedim z vami ali ne. Tako da, če bi prej povedal, bi bile te težave bistveno manjše in bi bili te demoni bistveno manj strašni, ki so me lovili v glavi. Tako da to so ne take 3. No, hvala vam obema. Včasih je v bistvu dosti sam, da en reče, tudi jaz sem bil tam. No, in če bi se pogovor ganil ali vam pa dal nekaj misel, povejte naprej in pač ne pozabite na se, ne? To je bil podcast Brez filtra. Se slišimo kmalu. Okay. To. Pesem, ki te napolni z energijo, pa zakaj? Za oba dva. Jaz sem bila prej prva. Ne vem, ker nimam ene prav tako ene. Kaj pa kakšen žanr? Ali pa... Jaz pa poslušam pesmi iz področja naše bivše skupne države. Ko sem to diplomatsko včasih še znam. Ja, tako. Kakšne te rockerske bolj mogoče, ampak ja, jugo-rock varianta. To me nekako mogoče najbolj nafila. Ja, jaz sem, kar se pesmi tiče, zelo tako v kakšnem počutju sem in v kakšnem momentu me določena pesem kako zadane. In zelo zanimiv danes, naprimer, sem prišel iz enega izobraževanja, sem vmes. In ko sem se peljal tja, je bil po radiju Adi Smolar Neprilagojen. In sem pel zdaj, živeti je težko, vedno sem tepen, ker sem neprilagojen. Danes je bil ta, recimo, tam je zelo napolno za druge.